a je sploh kaj božja kot fino zrela medena figa. Jaz fige nasplošno obožujem in ravno te so bile navdih za današnjo sladico. Spekli bomo rolado, v katero bomo dodali pečene fige z medom in sladkim rdečim vinom. Pripravili kremo iz maskarponeja, grškega jogurta in prav tako medu. In za nameček dodali še ušica. No, to je poletje. Za nameček dodali še semena granatnega jabolka. Gremo pešti. Vzamemo sveže fige, jih narežemo na osminke in jih prestavimo v pekač. Te fige bojo šle v pečico, še prej pa dodamo nekje 2 žlici sladkorja, 2 žlici medu, pa jaz bom dodal še 2 žlici rdečega vina. Dodamo sladkor, med, sladko rdeče vino in premešamo. Vse skupaj pokrijemo s folijo, potem pa prestavimo v pečico. Pekli bomo na 200 stopinjah 15 do 20 minut. V skledo mešalnika dodamo jajca sobne temperature. Pričnemo jih rahlo mešati. Vmes zmešamo sladkor in vanilijev sladkor. To postopoma umešavamo k jajcem in vmes ves čas mešamo. Jajca in sladkor bomo stepali 10 minut. To je pomembno, da postanejo res taka bela in puhasta, ker to bo naredilo rolado, biskvit za rolado res rahel. Pa kar do konca napumpamo tole. V ločeno skledo presejemo še moko, pecilni prašek in sol. Po 10 minutah bodo jajca izgledala takole, bela in puhasta. Na koncu umešamo še nekaj mandljeve arome. Jajca in sladko, vete kako so penasta. To je res super osnova za naš biskvit. Zdaj pa tole, moko, pecilni prašek in sol, postopoma tako v 3 korakih nežno umešamo noter k tej masi. Moko nežno umešamo k masi. Vse skupaj ulijemo na pekač, obložen s papirjem za peko. Moj je premera 30×40 cm. Maso za biskvit enakomerno razporedimo po pekaču. Biskvit zdaj pečemo pri 180 stopinjah 12 do 15 minut. Preverimo pa tako, da s prstom pritisnemo ob biskvit in če skoči biskvit nazaj, da je prožen, je pečeno. Ko pride biskvit iz pečice, ga pustimo stati na par minut, tako da se sam mečkan ukladi. Vmes si pripravimo peki papir, ki ga takole posujemo sladkorjem v prahu in potem preprosto prekucnemo ta naš biskvit gor in odlepimo zgornjo folijo. Zdaj se pa to hladi, pa dajmo zaključiti fige. Še topel biskvit zavijemo v rolado skupaj s papirjem za peko.
tole so fige, ki so bile prej v pečici. Sok smo odcedili, ki ga bomo zdaj še poreducirali v sirup. Te fige bomo pa preprosto dali na stran in grejo potem lepo fino noter v rulado. Sirup pa reduciramo toliko časa, da se zgosti in ga bomo lahko potem polili čez fige. Sirup kuhamo na srednjem ognju toliko časa, da se zgosti. Zdaj smo pa res čist pred koncem. Pripravili bomo samo še kremo. Ta je sestavljena iz maskarponeja, zmešali bomo še noter med, lahko je cvetlični, tudi kakšen kostanjev ali pa gozdni bi lahko v tem primeru uporabili. In pa dodali bomo še grški jogurt. V skledi zmešamo maskarpone in med. Na koncu primešamo še grški tip jogurta. Kremo namažemo po biskvitu, nekaj, približno četrtino, jo prihranimo za premaz rolade. Fige enakomerno razporedimo povrh kreme in jih nežno potisnemo vanjo. Čez prelijemo reduciran sirup od fig. Na koncu pa povrh razporedimo semena polovice granatnega jabolka. Rolado sedaj nežno zavijemo. Rolado, zdaj, ko imamo zavito, zavijemo v folijo za živila. Zdaj pa prestavimo vse približno za eno urco v hladilnik, tako da se ohladi, da se stisne in na koncu jo bomo obmazali še s preostankom kreme. Premažemo jo s preostankom kreme. Okrasimo s figami, granatnim jabolkom. In postrežemo. Kako je pa to dobro? Dober tek vam želim.